Športni park Domžale je še zadnjič v letu 2016 gostil tekmo prve lige Telekom Slovenije. V derbiju 21. kola sta se pomerila vodilni Maribor in tretje Domžale, ki so se tokrat predstavile s kar 5 doma vzgojenimi igralci. Slobodanu Vuku, Gabru Dobrovoljcu, Juretu Balkovcu in Janu Repasu se je pridružil še 18-letni kapetan mladinskega moštva Matija Rom, ki je bil sploh prvič v kadru članskega moštva. Tekmo so sredine igrišča začeli gostje, ki so imeli pred obračunom na lestvici 10 točk prednosti pred rumenimi, ki so se pred 1700 gledalci hitro znašli v težavah. Gostje so namreč prvo nevarnejšo akcijo spletli v 6. minuti, takole visoka žoga proti Zahoviču, ob njem je bil Gaber Dobrovoljc, ki je storil prekršek in glavni sodnik Roberto Ponis je pokazal na belo točko. Zanesljiv izvajalec je bil Luka Zahovič, ki je takole zadel strelom v levi kot nemočnega vratarja Dejana Miliča. Torej je hitro vodstvo Mariborčanov, ki pa ni zmedlo domačinov, kaj ti slednji so nemudoma krenili po izenačenje. V 11. minuti strel Jureta Balkovca, v kot je odbil Salalih. Akcija iz kota, Balkovec za Repasa, predložek v kazenski prostor, na pravem mestu je bil Amedej Vetrih, ki je z glavo premagal vratarja Handanovića ter izid v 12. minuti izenačil na 1-1. 32. minuta, kot za Domžale, izvajalec Balkovec podaja proti Vuku, ta je prepustil Repasu, odbil je Handanović, na pravem mestu pa je bil Miha Blažič, ki je poskrbel za preobrat Domžalčanov, torej za vodstvo z 2-1. Blažič je že 15. strelec nogometnega kluba Domžale v letošnji sezoni prve lige Telekom Slovenije. 73. minuta pri žogi Denis Šme, predložek v kazenski prostor na pravem mestu Luka Zahovič, ki je tik pred koncem prvega polčasa izid izenačil na 2-2. Torej razburljivih prvih 45 minut v športnem parku, v drugem polčasu pa popolna prevlada Domžalčanov, ki so imeli prvo priložnost že v 48. minuti. Po predložku Balkovca je žoga prišla do Repasa, znova je odbil Defendi, potem poizkus Matjašiča, tam je bil tudi Vetrih, toda gostje so uspešno blokirali. 60. minuta pri žogi Matija Rom, predložek v kazenski prostor, odbil je Šuler, streljal je Matjašič, zadel je Šmeja, Roberto Ponis pa je ocenil, da je branilec Maribora igral z roko in Domžalčani so prišli do 11 metrov, ki je streljal je Slobodan Vuk, na pravem mestu pa Jasmin Handanović, ki je držal Mariborčane v igri. 62. minuta, poizkus Balkovca, Defendi je odbil v kot. V 65. minuti podaja do Husmanija, močan strel z desnico in znova na pravem mestu Handanović. 74. minuta, Balkovec v kazenski prostor, do žoge je prišel Jan Repas, zadel je Janžo, v drugo predložek Repasa, strel Vuka Prečka in na pravem mestu Amedej Vetrih, ki je še drugič na tekmi zadel v polno. Vetrih v teh dneh pričakuje svojega prvega otroka in v zadnjem obdobju je v zares odlični formi. Torej Domžalčani so dobrih 15 minut pred koncem povedli s 3-2. V 79. minuti nova lepa priložnost Husmani za Vuka, ta se je poigral z obrambo Mariborčanov, nesebično podal do Majerja, ta je streljal mimo Handanovića, toda četrti gol Domžalčanov je na golovi črti rešil Defendi. In še 83. minuta, lepa dvojna podaja Repasa in Alvirja, Repas v sredino, Vuk pa mimo vrat, vendar na koncu je ostalo pri zmagi Domžalčanov s 3-2. Jaz moram reči, da nekako je bilo težko pričakovati od nas, da bomo vse po tekmo nekako dali 5 zadetkov. Nekako se je v tistem obdobju zelo veliko govorilo o tem. Mislim, da prihaja nekako normalni cikl v procesu, kjer bom rekel, gre gor, pa nekako obstane zadeva. Zelo pomembno je, da smo se mi hitro vrnili. Vsebina nikoli, bom rekel, ni bila vprašljiva v celi sezoni. Morate pa vedeti, da nas je nekako energetsko malo zmanjkovalo. Dolga sezona, prvi smo začeli, dolga Evropa, menjava trenerja, kup enih stvari se zgodili, tako da
bomo nekako potegnemo četiri mesta, sploh vse odbojne. Domžalčani so se od izjemno uspešnega leta poslovili z odmevno zmago, ki jih je dodatno okrepila na tretjem mestu prvenstvene lestvice. Rumeni, ki bodo s pripravami začeli 12. januarja, se na dolg zimski odmor podajajo s kar 11 točkami prednosti pred četrto Gorico.